se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Spoštovani gospod župan, gospodje duhovniki, draga glasbena gosta in vsi zbrani Slovenci in Slovenke. Lep dober večer želim v imenu organizatorja tega dogodka, Društva 1824. Verjamem, da se vsi dobro zavedamo, kako dobro je to, da smo suveren narod, svojo državo, maternim jezikom v šolah, medijih, službah in ustanovah. Tudi to, da našemu narodu vlada slovenska ekipa, ki smo jo sami izvolili, bi nam moralo biti v ponos. A z leti smo se tega kar navadili in nam te vrednote ne pomenijo toliko, kot bi nam lahko oziroma kot bi nam morali. Zato naj bo ta današnji dogodek priložnost, da v nas obnovi narodno zavest, domoljubje in zavedanje, kako lepo nam je v tem deželi. Gospoda v svoje srce in on bo gotovo poskrbel, da bomo vedno bolj spoznavali in cenili to, kaj vse imamo in da bomo vedno manj negodovali o stvareh, katerih nimamo. Saj nam to le jemlje dobro slovensko voljo. Seveda pa moramo, tako kot pred 30 leti, z istimi vrednotami stati skupaj, da bodo naši otroci imeli domovino vsaj tako lepo ali pa še celo lepšo, kot jo imamo mi sedaj. Spoštovani gospod župan, vabim vas k besedi. Spoštovani, danes nas je združilo praznovanje obletnice naše samostojnosti v lastni državi. Slovenci in Slovenke, ki smo si jo izborili tudi za ceno življenj, živimo svobodni še 30 let. Z minevanjem let, ki jih štejemo od slovenske osamosvojitve, pa v naši družbi počasi pozabljamo, kako pomemben in zgodovinski trenutek je bil razglasitev samostojne in suverene Republike Slovenije. Leta 1991 smo Slovenci in Slovenke uspeli uresničiti tisočletne sanje našega naroda v lastni državi in pravico do samoodločbe. Da je narod lastno državo ni samo umevno. V svetu in tudi v Evropi so narodi, na primer Bretonci, Baski, Katalonci, ki lahko po lastni državi zaenkrat prisanjajo. 30 let je doba, ki je pokazala posledice odločitve za samostojno državo in po tolikih letih ocenjujemo pravilnost naše odločitve za pot samostojnosti našega naroda. Leta od razglasitve osamosvojitve so hitro minila
in v 30 letih smo začeli pozabljati, zakaj smo si želeli svojo državo. V pozabo tone tudi boj za svobodo, celo spomin na padle, ki so branili mlado državo in na enotnost, ponos ter veselje slovenskega naroda ob razglasitvi samostojne države leta 1990. Priča smo nekoč nepredstavljivim pomislekom o pravilnosti odločitve Slovencev za samostojnost. Danes želijo nekateri posamezniki predstaviti odločitev za samostojnost države kot napako. Pomisleke izražajo tisti, ki so v nekdanjem sistemu uživali privilegije, žalosti pa me, da na take pomisleke izražajo tudi tisti, ki sami nikoli niso doživljali nekdanje Jugoslavije. Dejstvo je, da smo v nekdanji Jugoslaviji živeli v enopartijskem sistemu, kjer v demokraciji nismo niti govorili. Ni bilo svobode govora, zatirana je bila pravica do verske svobode. Ljudje, ki so razmišljali drugače od vladajočega sistema, so bili najprej preganjeni in zatirani, kasneje pa diskriminirani, saj se imeli manj možnosti za nadaljevanje šolanja in kasneje za zaposlitev na boljših delovnih mestih. V nekdanji državi so bila vsa vodilna mesta tako v javnem sektorju kot gospodarstvu rezervirana za tista, ki so bili zvesti tedanjemu sistemu. Tudi izraz bratstva in enotnosti jugoslovanskih narodov so bile prepogosto samo lepo zvečene besede, prazne besede. Slovenci smo bili v Jugoslaviji preglasovani, naše pobude in predloge pa prezrti in neupoštevani. Takratni sistem je ustvaril vtis, da imamo vsi v državi službe in s tem zagotovljeno kakovostno življenje, vendar temu ni bilo tako. Ogromne tovarne so zaposlovale na stotine ljudi, ki pa so delali za manj kot minimalno plačo, pogosto težke pogoje v prahu in previsoke temperature. Morda si še spomnite tekstilnih podjetij Jutranka Beti ter predelovalnih tovarn, v kateri so delavci delali za nizko plačo včasih tudi več kot 8 ur. Po izračuni statističnega urada Republike Slovenije je bila preprečna mesečna neto plača še leta 1991 43 evrov. Danes je ta 1209. Tisti, ki smo kot odrasli izkusili življenje v nekdanji državi, se spominjamo pomankanje osnovnih dobrin, kot so bencin, kava, pralni prašek. Soočali smo se celo z redukcijo elektrike in hiperinflacijo. Tudi tedanje plansko gospodarstvo in skupna lastina sta izkazala za neučinkovito in nekonkurenčno. V prvem desetletju samostojnosti se je država in z njo mi, državljani, soočala s propadom podjetjem, ki so se soočali z izgubo trgo, večina podjetij pa je propadlo, ker so bila nerentabilna in nekonkurenčna. Stopna brezposelnosti se je Slovenija dvignila na 14,5%, pozneje pa stopna brezposelnosti zneževala. V Brežiški občini je bila brezposelnost v letih po vojni tudi 20%, saj so prepadla nekatera državna podjetja. Kasneje pa se je po zaslugi novih delovnih mest v novo nastavljenih podjetij, ki so se razvijala, brezposelnost padla. Ko smo si Slovenci ustvarjali priložnost, smo si izborili lastno državo iz zgodovinskih, nacionalnih, socialnih, političnih in ekonomskih razlogov. Samostojnost je pred 30 leti dala Slovenkam in Slovencem upanje, da se bomo končno začeli razvijati sami po naših načrtih in možnostih. Da bomo živeli v domovini, kjer bo spoštovana svoboda govora, kjer imamo vsakdo pravico do svobode misli, vesti in vere v sploh. Želja vseh nas je bila, da bo Slovenija kot samostojna država postala polnopravna članica mednarodnih organizacij Evropske unije in kasneje tudi Severoatlantskega zavezništva, ter takto aktivno sodelovala pri odločanju v svetu, v katerem živimo. Verjamem, da se je v 30 letih od samosvojitve razvila tudi naša občina Brežice. Razvoj in pridobitve, še posebej na področju javne infrastrukture, so vidne na vsakem koraku. Z razvojem države in gospodarstva smo prišli do visoke stopnje kakovosti življenja. Tudi bruto domači proizvod, ki je eden od kazalnikov razvoja neke države, se je v času od leta 1991 do 2020 povečal iz 5000 na 22000. To pomeni, da je danes vsaj 4-krat višji, kot je bil v času osamosvojitve. Uspeli smo ohraniti naravo in zagotoviti čisto okolje. Še mnogi se na nas spomini, kako umazana rjava je bila reka Sava,
da so ljudje pogosto niso upali uživati v Savi urovljenih rib. Večina od plak se je iztekala kar vodotoke, brez filtrov čistilnih naprav. Marsikateri občan, ki je živel izven mesta na obrobju, ni imel dostopa do javnega vodovoda in do neoporečne pitne vode. Dejstvo je, da smo v času od osamosvojitve naprej pomembno izboljšali pogoje življenja, učenja in dela. Poskrbeli smo za socialo, skrb namenjeno vsem generacijam, ki živijo v naši domovini. Epidemija je vplivala tudi na delne zaprte meje, zato upam, da bomo ponovno odprte meje znotraj Evropske skupnosti še naprej omogočale svobodo gibanja ljudi in več možnosti ter priložnosti za razvoj. Žal pa v vsem tem času še nismo uspeli preseči preteklosti glede izključevanja drugače mislečih in osvojiti politično kulturo sodobnih demokratičnih držav, kot je parlamentarizem. Temelji na iskanju skupnih imenovalcev pri prizadevanju za skupno dobro in ne na politiki izključevanja. Prepričan sem, da bi Slovenke in Slovenci živeli še veliko bolje, če bi znali in zmogli prisluhniti drug drugemu, si pomagati in spoštovati drug drugega, kljub različnim mnenjem in ideološkim prepričanjem. Naj bo 30. obletnica osamosvojitve priložnost, da naredimo korak naprej pri medsebojnem razumevanju in spoštovanju. Naredimo to zaradi odgovornosti do prihodnih rodov in izpoštovanja do padlice Slovenijo, izpoštovanja do naših prednikov, ki so stoletja ohranili vero v enotnost in samostojnost naroda. Spoštovani, čestitam vam v dnevu državnosti željo, da vsak od nas po svojih najboljših močeh prispeva k večji enotnosti nas Slovencev. Samo tako si bomo lahko ustvarili lepši jutri za nas in za naše zanamce. Vse lepo praznike. Gospodu županu, hvala lepa za lep nagovor. Naj spomnim, da je našo domovino, državo Slovenijo, med prvimi, če ne prvi, priznal papež Janez Pavel II. Danes že sveti. Ob 30-letnici tega dogodka imamo mi v Brežicah 10-letnega Janeza Pavla. Naj izruči knjigo naših gostov, Tita in Jožeta Galiča, za spomin. Nalogam dobrega državljana sodi tudi vzgoja k domoljubju. Zato smo za današnji dan pripravili veliko slovensko zastavo, ki so jo izdelali letošnji birmanci ter zakonska skupina. Zato vladi mlade, ki so pripravljeni, da to zastavo sestavijo. Tekom sestavljanja oziroma po njem pa bosta naš večer popestrila še naša gosta, ki jih marsikdo pozna iz plakatov po župnišču, ki so včasih že veseli tam, to sta Cita in Jože Galič. Naprej je naš ta kriv. Za boj za oček njavo, da je pomne, da vodi. Grmoje in zelene travi. Thank you.
Dis!